Skozi vso noc sanjam, da bozam tvojo kozo. Zdaj, da Boga Reva ne ve, ali prečeš ona, ali njena koza. In mu napiše nazaj. Tudi jaz mislim na te, ko obdelujem zemljo. Zdaj pa on ne ve, je to pridna in marljiva, ali se samo obdeluje. Skratka, je pomembno. In sem potem nekaj dne rekel, čakaj malo. A to mora biti tako, a to kje piše, da mora človek na ekranu zgledati, kot je zategnen penzioner, ki se mu je proteza zataknila. Dobro večer, dragi gledalke, dragi gledalci, dobrodošli v video špon. Ne, sem rekel, jaz bom naredil po svojem, sproščeno. In sem naslednjega dne prinesel kitaro v studio in sem pičil par seksi akordov in sem začel mladini razlagati, kako je najlažje s kitaro bebe osvajati. Živjo, žalo, Jonas, že je moje ime, vi pa gledate video, špom, jaz počitam pisma, ki so prišla na naš naslov, ste veste, kjer je, da bomo povedali še na konc naše oddaje. Fantje, zdaj mi pa dobro poslušajte. Z žensko je treba tako, kot s kitaro. Vzameš jo v naročje, nežno jo primeš za vrat, rahlo stisneš, tele pri luknji mečken popraskaš in zapoje. In je bila ta moja sproščenost mladini všeč, pecanje pa sploh, ker pred videošponom slovenski fantje sploh niso znali bed pecat. A bi hodila z mano, to je bilo vse, kar so znali budala. Zato... Zdaj, če že molarije razlagaš na televiziji, kako je treba bebe osvajati, najdeš prav, da si tudi sam eno punco omisliš, a ne? In najmanj mis Slovenije mora biti, drugo me ne zanima. Ne moram se jaz zadovoljiti z mis fotogeničnosti, halo? To je tako, kot če bi Goran Dragič podpisal za Rogaško. In sem Metko Albreht, mis Slovenije 93, poklical kar iz oddaje, iz videošpona, v živo. Košak je dal telefon v jeter, in sva se pred vso Slovenijo osvajala. Ej, živa Metka, kaj pa kaj delaš? Ja, se vozim z Alfa kabrioletom, ki sem ga dobila za nagrado. Res, ej, je dober avto. Ja, pridi ga pogledat v Postojno, te bom pelala en krog. Še preden je bilo oddaje konc, sem se jaz narisal na njenih vratih, ker se stradam dvog, in so mi zline dol tehtle, še preden sem dober večer rekel. Sabo sem imel pa en šopr. Ampak ne za njo, za njeno mamo. Samo to, da je dam malo zamisliti. A ja, za mojo mamo? A jaz ne bom pa nič dobila? Boš nekaj drugega. Oh, yes, sem prefer svetovni. Plefiram ga, nač mi ni. Moj ples je tak, da ga štika vsak, osamljen, ale jaz to vem.